Mladim policistom in policistkam na začetku karierne poti svetujem, da so pri delu zavzeti, odločni in da delujejo timsko. Za pomoč naj prosijo starejše policiste in policistke z delovnimi izkušnjami. Pomembno je, da ves čas svoje znanje nadgrajujejo in izpopolnjujejo. Za zadeve, ki jih obravnavajo, naj prevzamejo odgovornost. Zelo pomembni so medsebojni odnosi, katere naj negujejo in krepijo. Zavedati se morajo, da je poklic policista poslanstvo. V prvi vrsti naj bodo najprej človek.